Stiske ljudi so se marsikje poglobile, s tem pa so večje breme nase prevzele humanitarne organizacije, ki se z muko trudijo razdeliti količino hrane med pomoči potrebne. Moram povedati, da ko sem vprašal naše sodelavke, da ravno večjih stisk ni, kot so bile lani, tako da smo nekako pri enakih številkah. Sedaj pač delamo to, kar je zelo aktualno. Ljudje prinašajo prošnje za šolske potrebščine, to je sedaj špica, kuhinja oziroma razdeljevalnica prehrane vedno poteka vsak dan, zbiranje hrane v večerih tudi po teh centrih trgovskih, tako da sedaj tudi dobivamo prošnje za botrstvo. Če bi bilo več botrov, bi lahko tudi več otrokom pomagali preko botrstva. Konec sredi avgusta, proti koncu avgusta bodo prejeli tudi sporočilo, da so izbrani. Zvezke po župnijskih Karitas delijo tisto, kar so zbrali v osnovnih šolah in po vrtcih. In tudi popraševanje pa je tudi sedaj po prehranskih paketih. Prejeli smo to akcijo oziroma pobiranje v trgovinah od Lions kluba ženske veje v Mariboru. Sedaj z njimi tudi sodelujemo še naprej. Mislim, da sedaj pobirajo v 29 trgovinah vsak večer. Zjutraj to porazporedijo in potem razdelimo do 34 družinam in posameznikom. Tisti, ki so se dogovorili z našo socialno delavko, da bi jim to prišlo prav, enkrat na teden prejmejo in vsak dan prihajajo in prejmejo to pomoč. Večino delimo prehranske pakete iz EU, sigurno pa, ko se zberejo sredstva, pa tudi dokupimo in dodamo kakšne priboljške, da je paket res vreden in spoštljiv do prejemnika. Upravičencev bi celotno številko bi težko rekel, vem pa, da takrat, ko delimo in delimo pa razen četrtka vsak dan, sedaj malo na drugačen način pokličejo in potem se z našo delavko dogovorijo, kdaj bodo prišli. Pride jih od 30 do 35 ljudi po pakete. Na Rdečem križu Ptuj poročajo celo o 20-odstotnem povišanju potreb na ptujskem območju v času korona krize. Sredstev za nakup dobrin pa je malo. Težave s financiranjem bi rekla, da jih imamo v vseh Rdečih križih po Sloveniji. V enih večje, v enih malo manjše. Mi smo nekaj let vlagali napore v to, da smo se uspeli s 16 občinami, ki jih pokrivamo, nekako dogovoriti o sofinanciranju programov dela Rdečega križa v višini 1 evra na prebivalca. Če preštejemo, koliko prebivalcev imamo, se pravi, da je to obseg približno med 75 tisoč ljudmi. Se pravi, temu primerna je tudi številka dotacij občin. Poleg tega iščemo dodatne vire, prijavljamo se na razpise, iščemo donatorje v finančni obliki ali v materialni obliki. Skratka, vse možne načine, ki se dajo najti, jih izkoristimo, da zagotovimo potrebna sredstva, saj glede na to, da je bil korona čas, nismo mogli izvajati tečajev prve pomoči, ki nam pomeni tudi enega od virov sredstev. Prikrajšani smo bili za financiranje približno za polovico leta, tako da je bilo te vire potrebno nekako na drugačen način zagotoviti. Za letošnjo leto smo uspeli, upajmo, da se takšen trend
razmer v državi ne bo nadaljeval v nedogled, ker bo nam zmanjkalo načinov in poti do dodatnih sredstev. Število uporabnikov, ki pa našo pomoč potrebujejo, pa je iz dneva dan večje. Pomoči potrebnim pomagajo s prehranskimi paketi pomoči, znotraj Karitasa pa pomagajo tudi otrokom, da bodo ti s torbo polno novih zvezkov lahko v septembru ponovno sedli med šolske klopi. Ko smo se z občinami pogovarjali, so v marsikateri občini bili skeptični še do tega enega evra, kajti tisti, ki odločajo o tem, nimajo prave predstave, kakšna je socialna slika v njihovem okolju. Mogoče se navzven kaže povsem drugače, kot je za zidovi hiš. Predvsem se tu upozarja na starejšo populacijo. Ti so nekako iz starih časov naučeni, da morajo znati poskrbeti sami zase. In če poravnajo stroške položnic, elektrike, ne vem, stanovanjskih najemnin, jim skoraj da ne ostane za preživetje, da ostane za hrano na mesec tam 30-50 evrov, za nekatere to pomeni še makaronu ali kruhanje vsaki dan. Ampak tega ne obešajo na veliki zvon. In hvaležni smo našim prostovoljcem, ki na terenu prepoznajo takšne in da mi najdemo pot do njih, da jim lahko pomagamo. Tako da ta evro se sicer sliši kot neka številka, ampak če pretopimo to v število uporabnikov, ki išče pomoč pri nas, če ne bi bilo pomoči iz sklada iz Evropske unije, bi marsiktera družina ali upokojenec stradali. Stiske postajajo vse večje, humanitarne organizacije pa imajo vse manj sredstev za njihovo pomoč. Napoveduje se nam že, da se lahko počasi na to pripravljamo, saj, kot veste, se v Evropsko unijo vključuje tudi del Balkana, ki je neprimerno v socialni sliki v slabšem položaju kot na primer Slovenija, če pogledamo Romunijo, Bolgarijo, Makedonijo. Tako da mogoče še v prihodnjem letu ne bo občutne razlike, vendar tam od leta 2025 je sploh vprašljivo, če bo še Slovenija kaj iz tega vira dobivala. Socialno ogroženim razdeljujejo pomoč v obliki prehranskih paketov, ljudje v stiski pa zaprosijo tudi za finančno pomoč. V našem skupnem proračunu, da tako rečemo, pomeni vir financiranja približno polovico sredstev, ki jih dobivamo s pomočjo teh enega evra na prebivalca iz občin in z tistega dela, kjer se prijavljamo na razpise. Druga polovica pa pomenijo sredstva, ki jih pridobivamo s pomočjo izvajanja tečajev prve pomoči. Tako da za oboje, glede na demografsko strukturo in na upadanje rodnosti v določenih obdobjih preteklih let, nam to posledično pomeni, da število tistih, ki bi se morali usposabljati za voznike motornih vozil in potrebovali naš tečaj iz prve pomoči in seveda izpit, je vsako leto manjše. Upamo, da se bo naša rodnost malo povečala in da se nam v prihodnjih letih tudi iz tega naslova mogoče obetajo malo višji dohodki. Na Ptuju so se s tamkajšnjimi 16 občinami sicer dogovorili o sofinanciranju programa Rdečega križa v višini 1 evra na prebivalca. Ker pokrivajo področje upravne enote Ptuj, pod katero spada med 70 in 75 tisoč prebivalcev, dobijo iz tega naslova prav toliko denarja, ki ga razdelijo med pomoči potrebne. To pa so predvsem starejši, ki jim po plačilu najemnin, elektrike in položnic ne ostane veliko za preživetje.